Cenjene dame in gospodje, drage Slovenke in Slovenci, državljanke in državljani. Dobrodošli na slovesnosti v počastitev 25. junija, Dneva državnosti, 25. obletnice osamosvojitve Slovenije, 25. obletnice vojne za Slovenijo in 20. obletnice delovanja območne zveze veteranov vojne za Slovenijo, Slovenske Konjice. Republika Slovenija šteje četrt stoletja. Pred 25 leti smo Slovenci uresničili stoletni san naših prednikov in prvič zaživeli v svoji lastni državi. Nastanek samostojne, neodvisne in demokratično utemeljene države Slovenije je edinstven in ključni dogodek v slovenski zgodovini. Je odraz narodovih stoletnih upov, narodne zavednosti, ter pogumne in svobodne odločitve za lastno pot. In je spomin na čas, ko je bil slovenski narod enoten kot še nikoli dotlej. Jeseni istega leta poslili na 21. tajni lokacija
pri naših občanih in treh podjetjih na celotnem področju občine. Jeseni 1990, točno 6. septembra, je bilo tudi v Slovenskih Konjicah tajni sestanek pokrajinskih predstavnikov Teo in Milice ter postavljeni temelji pokrajinske manevrske skupine narodne zaščite. Postavljeno pa je bilo tudi občinsko vodstvo manevrske skupine narodne zaščite. Spoštovane veteranke, veterani, cenjeni gostje, dame in gospodje, imenu Policijskega veteranskega združenja Sever Slovenske Konjice, odbor in vlastnem imenu vas lepo pozdravljam. 1. decembra leta 1989 so zaposleni v organu za notranje zadeve in Slovenska milica z svojim znanjem, pogumom in odločnostjo Slovencem vlili vero, da tisočletni sen v lastni državi možna prihodnost s preprečitvijo mitinga resnice Ljubljane. S tem se začel proces osamosvajanja Republike Slovenije. Pred nastopom političnih težav v takratni skupni državi Jugoslavije je veljal v sistemu Škofovske ljudske obrambe in družbene samozaščite. Takrat se orožje nahajalo in varovalo v skladiščih TO, delamo tudi v objektih Jugoslovanske ljudske armade. Ker pa občinski štab teritorialne obrambe Slovenske Konjice ni predal orožja in ga je začel razvažati na skrivne lokacije, so se pričele tudi na postaji milice Slovenske Konjice aktivnosti in iskanje skrivnih lokacij za hrambo orožja, streliva, opreme in arhiva takratne postaje milice Slovenske Konjice. Na območju postaje milice Slovenske Konjice na srečo nismo imeli pomembnih vojaških objektov JLA. Skratka, skrbimo, da bi naša in dejanja naših občanov, ki so pripomogla do nastanka samostojne države Slovenije, ne bila pozabljena, da bi bila ponos vse nam, našim mladini in zanamcem. Ko smo pred 25 leti aktivno sodelovali pri osamosvojitvi Slovenije, smo to storili predvsem zaradi pripadnosti svojemu narodu in državi, ne glede na politična prepričanja in veroizpoved. Vsi smo skupaj z občani potem sodelovali in smo odločno proti prisvajanju edini zaslug posameznikov in političnih opcij. Veteranke, veterani, cenjeni gostje, vam, kako vsem občanom, želim prijetno in ponosno praznovanje dneva državnosti, 25. letnico osamosvojitve in vojne za Slovenijo, našo domovino, ki naj bo vsem prijazna in to prijazna mati in to trgo. Spoštovane veteranke, veterani, leta neusmiljeno bežijo, spomeni vse bolj in bolj gledijo, pa ne zato, ker bi mi tako hoteli, ampak tudi po zakonu narave. Zato naj bo nocojšnji večer namenjen tem spominom in temu času. Lep večer in prijetno praznovanje vam želim še naprej. Vedno sestavni del neke druge
državne formacije, ki se imenovala tako ali drugače. In to so bile resnično več kot tisočletne želje, da dobimo svojo lastno državo. In to se je na koncu koncev uresničilo. Uresničilo zaradi prepričanja vseh takrat, ki so sodelovali v procesu osamosvajanja, da so znali stopiti skupaj, strniti vrste in vsak po svojih močeh pomagati, da smo prišli do tega velikega in tako želenega cilja. In jaz sem prepričan, vsaj na osnovi lastnih izkušenj, vem, da se takrat niti nismo vseh nevarnosti zavedali, da je marsikaj prišlo kasneje za nami, kaj vse bi lahko bilo, če bi bilo. In ta pogum nas je pripeljal do lastne države. In moja želja je, da bi ta pogum, to enotnost, zmogli tudi danes, da bi upravičili to lastno državo, da bi bilo vsem ljudem lepo, da bi bilo življenje prijetno, da bi bili ljudje zadovoljni. Spoštovani gospodje in gospodje, iskrene čestitke ob dnevu državnosti, ob močnemu združenju veteranov vojne Slovenije, pa tudi iskrene čestitke ob vaši 20-letnici delovanja. Slovenskega generalmajorja Ladislava Lipiča, slavnostnega govornika, predsednika Zveze veteranov vojne za Slovenijo. Gospod Lipič. Ob današnjem prazniku, ob današnji slovesnosti, dnevu državnosti, izrekam iskrene čestitke naši samostojni državi Sloveniji ob njeni 25-letnici ter seveda vsem, ki ponosno praznujemo ta naš skupni praznik. Ob izrekanju besede država pomislimo tudi na domovino in ob tej besedi nas nadaja ponos, samozavest, pripadnost in misel na dom. In ravno dom je kraj, kjer smo doma, kjer imamo otroke, družino, prijatelje in znance. Zato ima ta beseda vsakem človeku in vsakem od nas svoj pomen in svoje mesto. Domovina, kot je zapisal naš slovenski pesnik Zubančič, je ena sama in vsem nam dodeljena. In za svojo domovino so umirali naši predniki v obeh svetovnih vojnah in tudi naši osamosvojitveni vojni. Prav je, da se jih spominjamo s hvaležnostjo in globokim spoštovanjem. Spomnimo se tudi tistih, ki so sodelovali z orožjem v rokah v obrani naše samostojnosti in danes niso z nami. Gotovo pa se tudi sami s ponosom spominjajo tistega časa, časa poguma, vznesenosti in seveda enotnosti. S hvaležnostjo se spominjamo tudi številnih prispevkov civilne družbe, njenih organizacij, gibanj in voditeljev, ki so pred osamosvojitvijo izoblikovali intelektualno in politično podlago naše neodvisnosti in samostojnosti. Zato želim v tem delu svojega svečanega govora izreči čestitke ob 20-letnici območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Slovenske konjice, kajti ravno organizirano delo v združenju je zagotovilo, da se je ohranil spomin na vse dogodke iz procesa osamosvajanja, vključno s sodelovanjem v vojni za Slovenijo na tem območju. Ob tem želim izpostaviti odlično sodelovanje s policijskim društvom Sever ter se zahvaliti še enkrat županu za vso pomoč pri delu obeh organizacij. Zato še enkrat čestitam. Sledi slavnostna podelitev listine ob 20. obletnici delovanja območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Slovenske Konjice. Na oder vabim gospoda Ivana Pavliča, da kot predsednik združenja prejme listino ob obletnici delovanja. Thank you.
Hvala za vaš obisk in srečno.